Zakaj izbrati meso izbrana kakovost Slovenija? V Sloveniji je živinoreja zmerno intenzivna. To pomeni, da so črede majhne, živali pa imajo več prostora. Tak način vzreje, ki poudarja dobrobit živali, je pogoj za certifikat izbrana kakovost Slovenija. Rejci s tem certifikatom živali hranijo s kvalitetnejšo krmo. Velik odstotek voluminozne krme za govedo, kot sta mrva in silaža, zagotavlja bolj čvrsto meso z izrazitejšo barvo. Prepoved uporabe krmil živalskega izvora in živalskih beljakovin ter dodajanje prehranskih dopolnil krmi perutnine ugodno vpliva na zdravje in razvoj živali. Ker imajo živali rojene in rejene v Sloveniji ustrezne življenjske pogoje in kakovostno krmo, so bolj zdrave. To je dobro tako za kakovost mesa, kot za celoten ekosistem. Da bi obvarovali naravno okolje, certifikat izbrana kakovost Slovenija zahteva tudi kratke transportne poti. Živali so tako manj izpostavljene stresu med vožnjo. Meso, ki pride na naše krožnike, je bolj kakovostno in sveže, ohrani več koristnih snovi in pristen okus. Poleg tega pa poznamo izvor vsakega kosa govejega in perutninskega mesa, od krožnika pa vse nazaj do rejca. Zato tudi v gostilni ali restavraciji vedno vprašam za meso izbrana kakovost Slovenija. Lep pozdrav tako gostom v studiu kot predstavnikom gostincev in vsem, ki nas spremljate prek spletnega prenosa. Kot smo videli uvodoma, je označba izbrana kakovost Slovenija res zagotovilo za kakovost mesa, dobrobit živali in skrb za naravno okolje. To priznavajo tudi potrošniki, saj je shema izbrana kakovost vse od uvedbe leta 2015 vztrajno pridobivala na prepoznavnosti in priljubljenosti. Tako je namen današnjega dogodka oziroma projekta, ki ga predstavljamo danes, razširiti označevanje izbrane kakovosti iz trgovin tudi na obrate javne prehrane, predvsem pa na gostinske obrate. Danes smo torej tu, da predstavimo nove označevalce, ki bodo goste v gostinskih obratih opominjali na to, naj izbirajo kakovostno slovensko meso z označbo izbrana kakovost Slovenija. Obenem pa bodo gostincem, ki so se tej shemi pridružili, omogočili, da kakovost in lokalno zgodbo svojega gostinskega obrata še bolj izpostavijo in prek tega gradijo ugled svoje gostilne. Z nami bodo Ana L. Maršal-Kolar, generalna direktorica Direktorata za hrano in ribištvo na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, Janez Rebec, predsednik upravnega odbora Zbornice kmetijsko-živilskih podjetij pri Gospodarski zbornici Slovenije in predsednik uprave podjetja Pivka d.d., Ana Ahčin, generalna sekretarka Gospodarsko-interesnega združenja Mesne industrije Slovenije, Jožica Župec, vodja sektorja za promocijo kmetijskih in živilskih proizvodov na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in Marcela Klofutar iz hiše Linhart v Radovljici, ki je tudi podpredsednica sekcije za gostinstvo in turizem pri Obrtno-podjetniški zbornici Slovenije. Preden pa začnemo, samo še vabilo vsem vam, gledalcem. To je prvi projekt širitve označevanja sheme izbrana kakovost na gostinstvo, zato smo prepričani, da se vam bo porodilo mnogo vprašanj. Vabimo vas, da jih zapišete v komentarje spodaj pod tem prenosom, da bomo skupaj z gosti nanje odgovorili v zaključnem delu dogodka. Dovolj uvodnih besed, besedo predajam našim gostom. Prva bo z nami gospa Ana L. Maršal, generalna direktorica Direktorata za hrano in ribištvo pri Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Gospa L. Maršal, prosim. Najlepša hvala za besedo in za ta lep uvod. Z velikim veseljem seveda otvorimo oziroma predstavimo izvedbo tega projekta. Začeli smo ga izvajati že v letu 2022.
z namenom seveda, da se začne tudi označevanje slovenskega mesa in porekla mesa z znakom izbrana kakovost tudi pri samih gostincih. Torej, sama odločitev za pripravo označevalcev za sektor gostinstva se je začel seveda že leta 2012 oziroma informiranje potrošnikov o samem poreklu slovenskih izdelkov se je začel leta 2012, ko je tudi ministrstvo začelo zelo intenzivno izvajati promocijo slovenske hrane. V letu 2015 smo tudi uvedli znak izbrana kakovost, s katerim smo omogočili, da so se tako pridelovalci kot predelovalci začeli vključevati v samo shemo in tudi označevati te svoje izdelke. Od leta 2016 smo pa začeli tudi intenzivno izvajati sektorske promocije znaka izbrana kakovost Slovenija. Torej, samo promocijo izvajamo že nekaj let, 10 let in na Ministrstvu za kmetijstvo ugotavljamo, da je seveda z javnomnenjskimi raziskavami, ugotavljamo, da je poznavanje tega znaka že zelo razširjeno, približno 80% vseh vprašanih pozna slovenski znak oziroma znak izbrana kakovost Slovenija. Nadalje, kar smo spraševali, je pa seveda tudi nas je zanimalo, koliko potrošnika zanima, ko gre v gostilno, ali ga zanima, če je tista jed tudi označena z znakom izbrana kakovost. In seveda, se opravičujem, bom dala, kar 70% jih je seveda odgovorilo, da če bi bili jedilni listi označeni z znakom izbrana kakovost, bi bili tej ideji naklonjeni in bi tudi 74% od teh vprašanih bi te izdelke tudi jedi naročili. Lahko naprej. Torej, zakaj bi se gostilne odločile za to, da začnejo označevati na svojih jedilnikih lokalno meso? Zakaj bi jedi označevale z znakom izbrana kakovost? Torej, z vidika samega gostinca je seveda to definitivno ena konkurenčna prednost. Z označevanjem bojo gostinci tako bolj privlačni, tako za domačega kot za tujega gosta. Kot je bilo ugotovljeno prej, približno 70% je naklonjeni ideji označevanja na jedilnih listih. S tem bi seveda tudi pridobili zveste goste, ker gostilna, ki označuje in izpostavlja to, da ima izdelke slovenskega porekla in zdaj v tej prvi fazi tudi meso slovenskega porekla, bo seveda gradila na neki zgodbi in s tem pridobiva tudi svoje zveste goste, ki verjamejo v to zgodbo. In označevanje teh jedi na jedilnikih omogoča tudi lažjo izbiro samim gostom in tudi razloge, zakaj je mogoče tista jed lahko dražja, saj gre za lokalno meso, slovensko meso, ki ni pridelano v nekih intenzivnih rejah in je tudi seveda razlog temu, da je lahko ta jed dražja. Kar zagotavlja potrošniku tudi to, da kupuje oziroma se odloča za jed označeno z izbrano kakovost Slovenija, je to, da je to seveda slovenskega porekla, to je zagotovilo, je tudi ta proizvod višje kakovosti in kar mu pa to zagotavlja, je to, da je dodatno kontrolirano s strani certifikacijskih organov. Torej potrošnik sam oziroma gost v gostinskih obratih ima s tem tudi zagotovilo v res avtentičnost in resničnost navedb na samem gostinskem listu glede porekla. Če se pa gostinec odloči tudi za to označevanje, bo seveda neposredno podpiral naše lokalne pridelovalce in predelovalce. Prispeval bo tako tudi k avtentičnosti našega slovenskega podeželja, ker s tem, ko bo podpiral in kupoval lokalno meso, bo seveda spodbujal našo proizvodnjo, tako mesno predelovalno verigo od kmeta do predelovalca in s tem bomo tudi dosegali oziroma ohranjali to samooskrbo, ki jo imamo v Sloveniji.
Ne nazadnje pa s tem tudi podpiramo kratke transportne poti od rejca samega oziroma predelovalnega obrata do gostilne. Torej, za tem projektom to je začetek, moram izpostaviti. Mi smo veseli, da smo začeli sodelovati z gostinci, da začnejo označevati to na svojih jedilnih listih. S tem namenom smo tudi pripravili te podloge oziroma primere, kako lahko to označujejo. Upamo, da bojo to začeli tudi dosti bolj masovno uporabljati. Torej, cilj tega projekta je seveda, imamo tu 4 glavne cilje. Želimo spodbuditi čim več v sektorju gostincev, v sektorju gostinstva, da začnejo svojo ponudbo označevati, jasno označevati na jedilnih listih, da začnejo označevati poreklo mesa oziroma jedi, ki vključujejo slovensko meso, ki je označeno z izbrano kakovost Slovenija. Istočasno želimo in bomo delali tudi na tem, da gostje, ki hodijo v gostilne, začnejo spraševati oziroma da jih zanima informacija, od kod je meso, ki je v tisti jedi. In če bo ta seveda jed označena z znakom izbrana kakovost, bo seveda potrošniku to tudi lažje dostopna informacija in se bo lažje odločal. Istočasno pa se zavedamo, da moramo delati tudi na spodbujevanje naših rejcev, zadrug, predelovalnih obratov in ostalih deležnikov v verigi, da označijo meso izbrana kakovost Slovenija in da seveda zagotavljajo neko redno dobavo mesa in tudi drugih izdelkov lokalnih, tako da bojo lahko gostinci imeli zagotovljeno tudi redno dobavo. S tem bomo seveda povečali povpraševanje tako po domačem lokalnem mesu in želimo s tem tudi okrepiti našo verigo. Nazadnje bi se pa želela zahvaliti seveda vsem pridelovalcem in predelovalcem, ki se trudijo zagotavljati tako lokalno ponudbo mesa in tudi ostale izdelke. Želimo se tudi zahvaliti vsem gostincem, ki že sedaj označujejo te svoje jedi z navedbo porekla oziroma izbrano kakovost oziroma so vstopili v ta projekt. Želimo seveda se tudi vnaprej zahvaliti ostalim gostincem, ki razmišljajo in bojo naredili ta korak in seveda ne nazadnje vsem nam, potrošnikom, ki že sedaj posegamo po proizvodih, ki so označeni z izbrano kakovostjo Slovenije, ker s tem izkazujemo podporo slovenskemu podeželju, naši predelovalni industriji in našemu kmetu. Hvala. Hvala, gospa Le Marchal. Premierno si bomo danes ogledali tudi 3 videe, pripravljene v sklopu projekta. V njih predstavljamo pridelovalce, predelovalce in gostince, različne člene mesno-predelovalne verige torej in njihovo vlogo pri zagotavljanju izbrane kakovosti. Pa poglejmo prvega, ki v središče postavlja zagotovljeno kakovost mesa z označbo izbrana kakovost Slovenija. Kar jemo, to smo. Zelo pazimo, kakšne avtoje vozimo, pa kaj oblečemo, pa malo pazimo, kaj jemo. Čeprav je pa to ta zadnje, morda najbolj pomembno od vsega. Izredno dosti damo poudarka na kuhanje, na sveže kuhanje, na svežo surovino in se pravi, z tega stališča, če hočemo vse to nekje dobiti, je seveda edino neka sezonska primerna zadeva. Delež gosta, kateri prepozna kvaliteto, vztrajno raste. Naša živina se dejansko pase po teh planinah tukaj okrog. V primerjavi z mogoče nekimi drugimi državami ali pa regijami, ko pa krave v bistvu pašnikov niti ne vidijo. Meso s tako zagotovljenim in dobrim poreklom je dandanes zelo težko dobiti. Mi to kakovost in to poreklo zagotavljamo in prav je, da potrošnik, ko pride v naš konec oziroma turist, to tudi okusi.
En del gosta je že zelo, bom rekel, se je že izobrazil, verjetno tudi doma kupuje dobro meso in zato ga potem tudi po restauracijah tako rangira, ne. Mesa do neke mere, jaz imam občutek, da se ga manj poje, kot se ga pojedlo. Zato pa morda ljudje iščejo malo bolj več kvalitete. Mi smo se zavestno odločili, da smo šli v to shemo izbrane kakovosti skupaj z drugimi proizvajalci. Mislim, da se je v zadnjih letih naredilo veliko spremembo, da smo s tem projektom izbrana kakovost nekako zavestili ljudi, da je to pomembno, da prihaja meso iz bližine in da enostavno je to nekaj, kar je tudi trajnostno. En dober steak ali pa eno dobro pečenko je zelo težko sfejkati. Zakaj? Zato, ker mi zelo malo posegamo v ta kos mesa. Če jeste čevapčiče, če vidite, da je to polno nekih arom in okusov in velike koncentracije soli, pač potem veste, da je to vse sort dodano. Jaz mislim, da vsak bi mogel pri sebi razčistiti, ne, a res rabi 7 litrov nekih pobarvanih zadev, a rabi 7 kil mesa, ne, morda ga rabi samo 20 dek in tistega kvalitetnega in bo koristilo njemu kot osebi, bo lahko prebavil, bo se dobro počutil in ne bo imel nekih zdravstvenih težav. Vsi, ki bodo v sektorju Horeca dejansko imeli izbrano kakovost na svojih jedilnikih, živila izbrane kakovosti, pomeni, da so to vpeti v lokalne verige, to so kratke dobavne verige in verjetno bomo potrošniki navdušeni nad tem, ker potrošniki iščemo vedno boljše in pa kakovostnejša živila. In to velja tudi, kadar se odločimo, da gremo in se hranimo zunaj. Kakovost je torej eden ključnih argumentov tako za gostince kot njihove goste. Več o tem, kako kot pridelovalec in predelovalec zagotavljajo kakovost, varnost in zanesljivo dobavo kakovostnega mesa, kakšni so izzivi kmetijsko-živilskih podjetij in primeri dobrih praks sodelovanja z gostinskim sektorjem, pri nas pa naslednji gost, gospod Janez Rebec, predsednik upravnega odbora Zbornice kmetijsko-živilskih podjetij pri Gospodarski zbornici Slovenije in predsednik uprave Pivka perutninarstva. Gospod Rebec, prosim. Hvala lepa. Meni je izredno zadovoljstvo, da smo danes tukaj in da širimo ta projekt izbrane kakovosti. Še pred 10 leti lahko rečemo, da smo zavidali sosedom Avstrijcem, ki so imeli že vzgojene generacije, ki so nekako kot ključen faktor dajale pri nakupu živil poreklu višji pomen. Moram reči, da z izbrano kakovostjo smo dosegli, da se je to vzdušje v Sloveniji precej spremenilo, da smo tudi trgovske sisteme prepričali, da so dali to na prvo mesto in da so iz najcenejših živil prišli na kakovostna živila in predvsem pomembno, da so ta lokalne pridelave. Slovenskemu potrošniku je pomembno poreklo živil. To smo zdaj v teh letih že videli. V trgovinah je to meso lepo označeno in potrošnik lahko izbira. Žal v Horeki imamo samo svetle izjeme, kjer je to označeno. Jaz se že vsa leta zavzemam, da bi to označili tudi na jedilnikih, vidno, tako da to je zdaj en korak v to smer in menim, da je to tudi pravica vsakega, da ve, od kje hrano uživa. In poznam tudi dobre prakse nekaterih šol, ki celo na svojih oglasnih deskah vsak dan objavijo jedilnik, kjer piše, od kje je meso. Tako da to se mi zdi ena taka začetek, ampak verjamem, da bomo tukaj zadevo še bistveno nadgradili. Zdaj, zakaj je pomembna sama oskrba?
Je več vidikov. Jaz mislim, da prehranska varnost je vsekakor na prvem mestu. Že v samih zadnjih par letih smo videli, koliko nekih kriz se je generiralo, kaj smo vse nekako doživeli od covida, lani ukrajinske krize. Vse bolj smo izpostavljeni tveganju nestabilnosti na teh mednarodnih trgih. Tako da vse to nekako samooskrbo ublažimo. Potem na drugem mestu je vsekakor tudi gospodarski razvoj. Moramo vedeti, da živilska podjetja in pa tudi kmetije, to so stabilen vir dohodka. Seveda niso donosi grozno atraktivni, ampak mislim pa, da so to ena najstabilnejših delov gospodarstva. S tem ustvarjamo se pravi lokalna delovna mesta, ki so razpršena po celi Sloveniji. Je tudi pomembno to za regionalno politiko. In pomembno je tudi to, da imamo podjetja, ki dosti izvažajo in s tem delajo tudi neko promocijo naše hrane v tujini. Okoljska trajnost je pa zame tudi zmerom bolj v ospredju. Vidimo v zadnjih letih, da je to nekaj, kar si vsi želimo izboljšati. CO2 odtisi, toplogredni plini, imamo hrano, ki hodi iz drugega konca sveta do nas. Na ta način vsekakor prispevamo k trajnostnemu upravljanju. In pa tudi s tem upravljamo aktivno zemljišča, varujemo biotsko raznovrstnost. In pa raznovrstnost našega naravnega okolja, ki mislim, da neprecenljivo. In tudi socialna stabilnost kot taka je izredno pomembna za vsako državo. Se pravi, zadostna količina hrane in pa seveda primerne kakovosti in pa tudi primerna cena, to je tisto, kar je praktično osnova, da ljudje lahko normalno živijo. Vidimo, da pač visoki stroški hrane povzročajo nemire in pa vsekakor samooskrba prispeva k manjšemu tveganju za te težave. Potrebno je poudariti tudi, da vsega si ne moramo sami pridelati, ampak osredotočimo se vsaj na tiste stvari, kjer imamo dobre pogoje in da to razvijamo in da tam krepimo te možnosti. Zdaj, kakšna je vloga samih kmetij in živilskih podjetij? Slovenija ima seveda zelo razdrobljene kmetije. Delno je to zaslužna zgodovina, delno tudi naša dežela, ki je taka raznolika, ampak in tudi samo produktivnostjo se težko merimo s najbolj razvitimi državami na svetu, se pa vsekakor lahko merimo po kakovosti. Imamo dobre prakse, ki so bistveno boljše kot v intenzivnih državah. S tem zmanjšujemo negativne vplive na okolje in mislim, da imamo tudi manjšo erozijo tal, manj onesnažujemo vode. Tako da z tega vidika imamo tudi en velik plus. Seveda pa živilska podjetja se osredotočamo predvsem na domače potrošnike, domači trg. In to je nekaj, kar je zelo pomembno, da ohranjamo to tradicijo, predvsem te varnosti hrane, ki je bila že v bivši državi dobro zgrajena in mislim, da smo jo v zadnjih letih še bistveno nadgradili s vsemi mogočimi standardi. Izpostavil bi tukaj dejavnost, v kateri delujem, perutninarstvo je ena taka dejavnost, ki mislim, da ima zelo dobro razdelano celotno verigo. Se pravi, začnemo z matičnimi jatami, potem imamo
valilnico enodnevnega piščanca, rejce in pa sodobne predelovalne obrate, ki imajo seveda najvišje standarde. Sami vsi sledimo sodobnim tehnološkim smernicam, kar zagotavlja tudi konkurenčnost na domačih trgih in pa tudi v tujini. Porabimo izredno malo antibiotikov. Smo v vrhu, kar se tega tiče, in lahko zagotavljamo, da je naše meso, da ima več antioksidanta selena kot ostale države. Poudariti moram tudi seveda nekaj izzivov, ki seveda vsako leto so novi, ampak ta je še poseben pereč trenutno. Predvsem je to velik uvoz, ki prihaja trenutno na naš trg. Predvsem meso iz vzhodne Evrope, Ukrajine, ki lahko na daljši rok tudi ogrozi trdnost te verige, ki je zdaj lahko rečemo ena najboljših. Žal je v zadnjem času cena postala zelo pomemben faktor oziroma najpomembnejši faktor celo za nekatere. In po podatkih Sursa povprečno uvozimo 20 do 22 tisoč ton perutninskega mesa v Sloveniji vsako leto. V januarju 2023 pa kaže statistika, da smo uvozili že 3000 ton mesa. Če bo šlo po enakem ritmu naprej, pomeni, da je to že nekje na nivoju 35 tisoč ton mesa na leto, kar pa pomeni že 50% slovenske proizvodnje. Tako da najbolj na udaru vsekakor je tukaj Horeca. Horeca je tista, ki prodaja v glavnini to uvoženo meso. In mislim, da je pravi cajt in pravi moment, da danes predstavljamo ta projekt. In dolžni smo, jaz mislim, da našim gostom povedati, od kje pač to meso prihaja. In da, če si verjetno večina misli, da so v bistvu zaužili slovensko meso, da žal to v večini primerov ni tako. Mi smo že med korono 16. marca 2021 smo podpisali memorandum z Zbornico kmetijskih in živilskih podjetij, pa Obrtno zbornico in pa Turistično gostinsko zbornico, ki nekako namen sam je spodbujanje skupnih dolgoročnih razvojnih rešitev v dobro vseh. In eden od ciljev bo tudi spodbuditi uporabo slovenskih sestavin na jedilnikih gostincev v Sloveniji. Zdaj, uvajanje označevanja porekla na jedilnikih je nekaj, kar bi koristilo po mojem celotni skupnosti. In še utrdilo, mi smo bili Slovenija je bila gastronomska regija, vendar menim, da samo poreklo je pomembno prispeva k temu, da se bomo še bolj utrdili na tej lestvici in mislim, da je danes to prvi korak. Hvala lepa. Hvala, gospod Rebec. Nadaljujemo z Ano Ahčin, generalno sekretarko Gospodarsko-interesnega združenja mesne industrije Slovenije, ki nam bo predstavila značilnosti slovenske mesno-predelovalne industrije, sodelovanje sektorjev pridelave in predelave hrane ter pomen promocije lokalne hrane. Gospa Ahčin, prosim. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni vsi tukaj prisotni in naši gostje, ki nas spremljajo online. Torej, jaz bi uvodoma, glede na to, da bomo seveda govorimo ves čas o mesu in bom tudi jaz v nadaljevanju, pa bi uvodoma izpostavila samo par kratkih podatkov glede kmetijstva in živinoreje v Sloveniji.
Tako da se pravi, kmetijstvo v Sloveniji je pravzaprav rezultat ali posledica naravnega, bolj ali manj naravnih dejavnikov v Sloveniji. Slovenija ima zelo razgiban in gorat relief, velik delež je kraškega površja, se pravi, ravninski deli predstavljajo manj kot 20% celotnega ozemlja, skupna kmetijska površina pa 24% cele površine. Od tega je seveda 60% trajnega travinja in travnikov, 25% obdelovalnih površin za žita in krmne rastline, 2,8% njiv in 12,2% trajnih nasadov in vrtov. Torej, živinoreja v Sloveniji zaradi vseh teh naravnih in strukturnih dejavnikov predstavlja osrednji pomen v slovenskem kmetijstvu in je seveda tudi najbolj zastopana panoga s 40 oziroma nekaj več kot 40% kmetijske proizvodnje. Se pravi, konfiguracija tal s prevlado travinja pomeni območja z manj ugodnimi razmerami za pridelavo hrane, vendar ugodna za vzrejo živine. Zdaj mogoče je v tem trenutku vse, ne moremo mimo dogajanja zadnjih tednov, mesecev oziroma celo mogoče že dlje časa glede vplivov živinoreje na okolje. Posamezne interesne skupine bi pravzaprav rade predstavile, da je živinoreja, še prav posebej govedoreja, izključni in edini krivec za globalno segrevanje, kar seveda ne gre. Zdaj, to je veliko preobsežna tema, da bi lahko tukaj dolgo o tem govorili. Dejstvo pa je, da so vendarle na podlagi raziskav strokovnjaki pripravili, v bistvu izračunali in predstavili rezultate v spodaj navedenih, jaz sem navedla tukaj povezave do teh prispevkov profesorja Gregorja Majdiča, rektorja Ljubljanske univerze, dr. Jožeta Verbiča iz Kmetijskega inštituta, in sicer v Sloveniji živinoreja prispeva k izpustom toplogrednih plinov 8% po trenutno veljavni metodologiji. Po posodobitvi metodologije z upoštevanjem krajše obstojnosti metana v ozračju, kar do zdaj ni bilo upoštevano, samo še 3%. Se pa te podatki od analize do analize oziroma od rezultatov do rezultatov nekoliko spreminjajo, ampak tu nekje, to je ta okvir, ki je tukaj naveden. Po drugi strani pa se seveda zelo malo ali skoraj nič ne izpostavlja, kakšen pomen ima živinoreja v Sloveniji, kaj pomeni z vidika varnosti, prehranske varnosti, kaj pomeni z vidika biodiverzitete na pašnikih in nenazadnje pravzaprav negativnega ogljičnega odtisa, ker na pašnikih je trava ves čas zelena, ves čas raste in seveda je večja poraba ogljikovega dioksida, ki se skozi preko fotosinteze odzema direktno z atmosfere. Tako da seveda živinoreja ima veliko tudi pozitivnih vplivov, učinkov in o tem bi se morali verjetno več pogovarjati, kot o teh v bistvu vplivih, negativnih vplivih na okolje, ki so visoko precenjeni. In kaj bi pomenilo problem zmanjševanja živinoreje, zaraščanje kmetijskih površin, ki niso primerne za gojenje kulturnih rastlin? Absolutno bi to vplivalo na globalno prehransko varnost, na transportne emisije oziroma povečanje toplogrednih plinov, glede na to, da bi hrano dobivali iz vse bolj oddaljenih držav in pa seveda tu so tudi prehranski nadomestki, ki pač porabijo veliko količino resursov za svojo proizvodnjo. Torej, kmetijstvo skupaj z živinorejo omogoča prehransko varnost prebivalstva, poleg tega pa je tu še ogromno drugih sinergijskih učinkov, kot bomo v nadaljevanju videli. In zdaj smo pri slovenski mesni industriji. Mesna industrija je najbolj zastopana panoga slovenske živilske industrije. Tukaj imamo podatke za proizvodnjo mesa v Sloveniji. Podatki so iz leta 2021, za 2022 jih žal še ni, ampak kar se tiče goveda in perutnine, je stabilna, je proizvodnja na letni ravni dokaj stabilna, z rahlimi nihanji navzgor navzdol, ampak to so te količine.
pri prašičih pa je seveda količina dobrih 29.000 evrov, čeprav vemo, da mesa prašičjega konzumiramo bistveno več. Medtem ko smo pri govedu absolutno samozadostni, pri perutnini celo več kot samozadostni, ker je tam se giblje v bistvu proizvodna mesa pokriva približno 110%, kar pomeni, da je perutninski sektor tudi najbolj izvozno usmerjen in zato je mogoče tukaj dobro povedati, da se upravičeno sprašujemo, verjetno vsi ozaveščeni Slovenci, zakaj uvažamo perutnino, zakaj uvažamo perutninsko meso, če ga imamo in goveje, ampak mogoče govejega vseeno manj, zakaj, če ga imamo sami dovolj, če imamo pridelanega po najvišjih standardih, po evropskih standardih, ki so pravzaprav na nek način najvišji na svetu, ampak seveda ne gre samo za Evropo, potem so tukaj razlike še od države članice do države članice in to seveda je problem. Zato pravzaprav smo danes tukaj in pač promoviramo oziroma delamo ta dogodek, da se mogoče zavemo, kako pomembno je kupovati slovensko. No. Zdaj, to so zaveze mesne industrije, vključno z zakonodajo seveda, in če se vprašamo, kako kakovostno je slovensko meso je seveda zelo kakovostno. Kot rečeno prej, pridelano po najvišjih evropskih standardih, pri tem, da slovenski proizvajalci proizvajajo meso v prvi vrsti za slovenskega domačega potrošnika. In slovenski proizvajalec je do slovenskega potrošnika bistveno bolj odgovoren kot tuji dobavitelj. Tujemu dobavitelju je vseeno pravzaprav za slovenskega potrošnika. On želi prodati svoje tržne viške. Slovenski proizvajalec pa ve, da bo prodal svojemu sosedu, svojemu kolegu, prijatelju, ne vem, svoji družini na koncu koncev. Tako da so slovenski proizvajalci zavezani varnosti in kakovosti mesa, da sledijo cilj trajnostne proizvodne in seveda predpogoj za dobro meso je zdravje in dobro počutje živali. Tako kot je prej povedal en gospod v videu, kakovostno meso se začne na pašniku, zato je dobrobit živali izjemno pomemben dejavnik pri vzreji živali. In naslednje je seveda transparentno označevanje porekla mesa. In tukaj si seveda želimo, da bi imeli po celi verigi, se pravi od rejca do zadnjega kupca. Kupec ni samo trgovina, kupec je tudi javni zavod, kupec je tudi, se pravi, vsi nosilci dejavnosti v horeki, da imamo transparentno označeno poreklo od rejca do zadnjega kupca. In pa potem seveda, da na prodajna mesta oziroma vsem kupcem dostavimo varno, se pravi varno meso, ki kupcu zagotavlja odgovorno izbiro. Odgovorna izbira pa pomeni kupovati slovensko, lokalno. In ne nazadnje, ker je tudi meso pogosto z posameznih interesnih skupin na prangerju, da enostavno, skratka, veliko se proba demonizirati meso, vendar moramo vedeti, da je meso pomemben vir uravnotežene prehrane, da to je jasno navedla tudi Svetovna zdravstvena organizacija. Problem enostranske prehrane. Nič, kar je enostranskega, bodi si samo meso ali samo zelenjava ali samo sadje, zdravju zagotovo ni koristno. Ker pri enostranski prehrani naš organizem dobi manjšo pestrost, se pravi, in posledica je pomanjkanje po naravnem izvoru pridobljenih hranil. V primeru mesa seveda gre za beljakovine, esencialne aminokisline, železo, vitamin B12. Pa še kaj, ampak vendar. Se pravi, meso ni problem, meso je del rešitve za zagotavljanje vseh potrebnih hranil za normalno delovanje človeškega organizma.
In mogoče samo še o porabi mesa. Poraba mesa v Sloveniji se pogosto prikazuje, da smo daleč večji mesojedci mesa kot druge države članice oziroma kot je to povprečje v Evropski uniji. Pa to seveda tudi ne drži. Glede na to, da smo mi nekje med 63 in 74 kilogrami, medtem ko je povprečje na ravni EU 69 kilogramov, vendarle gre tukaj za pretvorbo klavne mase v drobno prodajno maso. Do sedaj se je poraba mesa na potrošnika v Sloveniji preprosto izračunavala na podlagi ekvivalenta klavne mase. Vendar vemo, da klavna masa ni meso, ki gre v trgovine pa v potrošnjo. Mi seveda, klavno maso moramo preračunati v drobno prodajno maso, pa še to ne pomeni dejanske porabe mesa, ker tukaj imamo v trgovini kalo, imamo završke mesa v gospodinjstvih, v šolah, v vrtcih, tako da zagotovo poraba mesa na Slovenca ni nič večja kot v državah članica. Je pa izračun prave porabe mesa na prebivalca pa precej kompleksen. Zato je v bistvu tale ocena med 63 in 74 kilogramov pravzaprav zelo realna, ne. In jo je težko zračunati bolj točno, ne. No, in zdaj smo pri mesu izbrana kakovost Slovenija. Torej, mesni sektor, mesna industrija oziroma mesni sektor, mi smo specifikacijo za sveže ohlajeno in zmrznjeno goveje prašiče in perutninsko meso začeli pripravljati že zdavnaj. Že o tem smo začeli govoriti že leta 2010, pa še prej. Ko je ta specifikacija v letu 2015 končno ugledala luč sveta in je bila potrjena s strani Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, je sektor perutninskega mesa v shemo izbrana kakovost vključil prvič v letu 2016, ker so bili najbolj pripravljeni. Specifikacija seveda zahteva oziroma vsebuje določene pogoje, pod katerimi se to meso mora proizvajati, pa nadzor, pa skratka dokumente, listine, ki jih je treba predložiti oziroma hraniti, tako za notranjo kontrolo kot za certifikacijske organe, ki delajo redno letno presojo. Za perutninskim sektorjem je v shemo izbrana kakovost vstopil tudi sektor govejega mesa, medtem ko je prašičje meso v potrjeni specifikaciji, sektor pa se še ni oziroma še ni vstopil v shemo, vendar glede na zadnje dogovore se bo to zgodilo, predvidevamo, konec letošnjega leta. Torej, z znakom izbrana kakovost Slovenija je dovoljeno označevati goveje in piščančje meso. Bistveno je, da so vse živali rojene, vzrejene v Sloveniji, ter da so tudi vsi ostali proizvodni postopki izvedeni v Sloveniji. Specifikacija vsebuje oziroma proizvajalci, nosilci dejavnosti, rejci, proizvajalci, trgovine, morajo, oziroma v tem primeru brez trgovin, morajo izpolnjevati zahtevne pogoje glede krme živine, zdravstvenega varstva, transportnih poti in označevanja mesa. Nosilci dejavnosti morajo biti certificirani, lahko se certificirajo individualno ali skupinsko ali po verigi, tako to prakso so vzpostavile večinoma zadruge, tudi perutninski sektor, vsi trije veliki vertikalno integrirani proizvajalci, Perutnina, Pivka in Panvita, so certificirani po celi verigi. Imajo tudi svoje lastne mešalnice, rejce oziroma kooperativno rejo, lastne klavnice, proizvodno in predelavo mesa. Torej, v shemo izbrana kakovost so na koncu vstopili tudi trgovci, ker so ugotovili, ker so nam pritrdili, da je pomembno, da lahko potrošnik na prodajnem mestu, na kraju samem, brez velikih naporov, zgolj na podlagi tega znaka izbrana kakovost Slovenija, ve, da gre za meso, ki je visoke kakovosti,
ki je nadstandardno nadzorovano, tako da in so se seveda vse trgovine, ki prodajajo meso izbrana kakovost, tudi certificirale. Torej, sektor Horeca kot kupec slovenskega mesa je del vrednostne mesne verige in z tega mesta seveda lepo povabljeni vsi predstavniki gostinskega sektorja, da se nam pridružite pri označevanju mesa, ker na ta način bo potrošnik dejansko imel informacijo na vseh prodajnih mestih, se pravi tudi v gostinskih lokalih, o poreklu mesa. In zato je seveda to sodelovanje sektorjev pridelave in predelave hrane z gostinstvom in turizmom pravzaprav nacionalnega pomena. Je v skladu s trajnostnim razvojem, če vemo, da gre za kratke verige, za kratke dobavne verige, in pa seveda vsi skupaj ob zavedanju, zakaj je slovensko tako pomembno, gre tudi za večjo družbeno odgovornost na ekonomskem, socialnem in seveda okoljskem področju. Torej, Slovenija je turistična in gastronomska destinacija. Sektor Horeca pa ima direktni stik s končnimi porabniki. Glede na način življenja, na dokaj hiter tempo življenja, ki ga imamo bolj ali manj vsi, se zelo veliko prehranjujemo v obratih javne prehrane, v restavracijah in tako naprej. In sektor Horeca ima prav direktni stik s končnimi porabniki, ko se usedemo za mizo v restavracijo, v menzo, ne vem, kjerkoli že, no, in tudi v gostinstvu, se pravi tako pravzaprav tudi v javnih zavodih, šole, vrtci in tako naprej, je pomembno, da tudi na tem mestu potrošnik oziroma gost ve, kakšnega izvora meso mu gostinec ponudi. Po drugi strani se želimo biti ali smo pravzaprav tudi turistična in gastronomska destinacija, kar pomeni, tuji turisti se praviloma prehranjujejo v gostinskih lokalih in če želimo ponesti v svet, se pravi ta glas o gastronomski destinaciji, v odlični hrani, in vsi vemo, da turisti si poleg znamenitosti, ki si jih ogledujejo, poleg teh rekreacijskih dejavnosti in drugih dejavnosti, zaradi katerih v našo deželo pridejo, pravzaprav najbolj zapomnijo destinacijo po kulinariki. Če se dobro, če imajo na krožniku dobro hrano, dobro družbo, potem si to zagotovo zapomnijo. Tako da gostinski sektor tukaj pač lahko zelo veliko naredi, ne? Ker če je turist zadovoljen s tem, kar je dobil na krožniku, zadovoljen, če je navdušen, ne, pa sploh, in je to na nek način konkurenčna prednost ponudnikov lokalne hrane, ne. In tukaj so seveda še mnogi drugi sinergijski učinki. Kratke dobavne verige, in zdaj smo pri vseh teh sinergijskih učinkih, ekonomsko-socialni vidik lokalne ponudbe. Kaj to pomeni? Pomeni, da v bistvu, če kupujemo lokalno hrano, pomagamo, podpiramo lokalnega rejca, podpiramo slovenskega proizvajalca, podpiramo na konec koncev na nek način dejansko pomeni, da smo zavezani lokalni hrani. Pomeni, da zagotavljamo sledljivost, da v vsakem trenutku vemo, odkot je meso, ki je na našem, kakšnega porekla je meso, ki je na naše mize prišlo, in pa seveda znižujemo ogljični odtis. S tem, ko podpiramo domačega rejca, domačega proizvajalca, seveda širše podpiramo slovensko kmetijstvo, podpiramo na nek način podpiramo ohranjanje oziroma razvoj podeželja, imamo obdelano podeželje, ohranjamo delovna mesta in plačujemo v bistvu v državne blagajne, pravzaprav gre denar od prireje proizvodne, se pravi davko dobička, DDV in tako naprej. Medtem ko tuji dobavitelj plača DDV v slovensko blagajno, nič drugega, ne.
Zmanjševanje ogljičnega odtisa je pa seveda zelo pomembno, ker če prihaja meso od drugod, vemo, da so transportne emisije pravzaprav zelo problematične in s tem seveda, ko kupujemo in posegamo po lokalnem, se ta ogljični odtis znižuje oziroma je manjši. In na konec je pravzaprav pri vsem skupaj najbolj pomembna promocija lokalne hrane. Tako kot je bilo prej omenjeno, s promocijo lokalne hrane pod sloganom Naša super hrana oziroma po sektorjih, konkretno za meso Naše super meso, smo začeli v letu 2016. Zdaj končujemo drugo programsko, drugo triletne obdobje in kot je bilo povedano, znak Izbrana kakovost Slovenija je kar dobro prepoznan med slovenskimi potrošniki, vendarle promocije ni nikoli dovolj. Mi bomo seveda morali še zelo dolgo izvajati to promocijo, da bomo osvestili najprej potrošnika, informirali in ozavestili o tem, kako pomembno je kupovati lokalno hrano. Ker ne glede na to, da se dosti potrošnikov tega pravzaprav zaveda, kot je bilo prej omenjeno, vendarle je potrošniku dostikrat prvi nakupni, se pravi dejavnik za nakupno odločitev cena. Da pa je nizka cena mesa, vemo, da je to meso, ki prihaja iz tujine, da je pridelano po nižjih standardih in da zna biti tudi slabše kakovosti. Ne glede na to, da naša uprava za varno hrano seveda skrbi, da je vsa hrana na prodajnih mestih varna, ni pa vsa enako kvalitetna. Zato jaz mislim, da je vendarle kakovost treba postaviti pred ceno. Z vidika zdravja, z vidika dobrega počutja, z vidika, ne vem, lokalne hrane, ki je pravzaprav na nek način ni to naš izum. Danes vse države članice kljub skupnemu trgu vedo, kako pomembno je delovati lokalno, kljub temu, da razmišljamo globalno. Eno je seveda potem tudi okoljski vidik oziroma trajnostni razvoj, pa razvoj, to, kar sem že povedala, da se ne ponavljam. Skratka, meso, pomen promocije lokalne hrane, naše super meso pomeni ohranjanje tradicije in pa družbena odgovornost, ki je temelj za dolgoročno gospodarsko stabilnost in višjo dobrobit na ravni družbe in posameznika. Vsi si moramo za to prizadevati, tako na ravni družbe oziroma državnih odločevalcev, kot na ravni posameznika. In če se vprašamo, zakaj kupovati meso Izbrana kakovost, ker predstavlja kakovostno živilo, zagotovljeno sledljivostjo od vil do vilic, pospešuje družbeno odgovorne prakse in predstavlja proizvode z dodano vrednostjo. Hvala lepa. Hvala, gospa Ahčin. Preden nadaljujemo, kratek opomnik našim gledalcem, da lahko torej, kot rečeno, vsa vprašanja pustite v komentarjih pod prenosom. V studiu jih sproti zbiramo, ob koncu dogodka pa bodo naši gostje na nje tudi odgovorili. Vse, kar so povedali naši trije gostje, do sedaj dokazuje, da je označevanje izbrane kakovosti v gostinstvu več kot dobrodošlo. Kako bo izgledalo v praksi? Kako boste gostinci lahko izpostavili jedi, pripravljene z mesom z oznako Izbrana kakovost Slovenija v svoji ponudbi in kako ga bodo gostje prepoznali? Nove označevalce nam bo predstavila Jožica Župec, vodja sektorja za promocijo kmetijskih in živilskih proizvodov na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Gospa Župec, izvolite. En lep pozdrav tudi v mojem imenu. Novi označevalci so naslednji. Nalepka za na vrata. Ta nalepka že na vhodu gostinskega lokala ob prihodu gosta opozori, da povpraša po mesu izbrane kakovosti, ki ga lahko najde ali na jedilnem listu ali to povpraša pri strežnem osebju. Potem naslednji je letak oziroma namizna zastavica.
ta letak oziroma namizna zastavica gostom s kratkim, jasnim nagovorom pojasni glavne informacije oziroma ključne prednosti sheme izbrana kakovost. Na tem letaku je tudi QR koda, ki popelje oziroma po skeniranju te kode pripelje do dodatnih informacij potrošnikom, dodatnih ključnih informacij o izbrani kakovosti, popelje jih na te videoposnetke, ki jih gledamo tudi danes na tem dogodku. Naslednja zadeva, ki jo boste videli, je posebej prirejen znak, se pravi izbrana kakovost Slovenije za spletno mesto. Ta znak v nogi ali v glavi spletnega mesta, na dnu ali na vrhu, pač prikažete oziroma obvestite s tem svoje goste, da tudi v tem lokalu ponujate meso izbrane kakovosti. Ta nalepka ima praktično isto vlogo kot, oziroma ta znak ima isto vlogo kot nalepka na vratih, se pravi, gosta opozori na to, da v lokalu povprašajo po mesu izbrane kakovosti oziroma ga poiščejo na jedilnih listih. Naslednjo vidite je že primer, kako označiti meso izbrane kakovosti na jedilnem listu. Tukaj vidite, da na jedilnem listu moramo označiti tisto meso, ki ima certifikat. To je prvi pogoj. Oziroma sestavino jedi. Vi napišete naprimer jed in potem morate sestavino jedi izpostaviti tista, ki ima certifikat. Je pa tukaj še en pogoj. Se pravi, ob tej sestavini oziroma sestavina jedi mora biti v tej jedi 100% zastopana. To pomeni, torej, da ta jed ne vsebuje enakega kmetijskega pridelka oziroma živila brez certifikata. Naslednjo, ki je vidite, je predloga priložnostnega jedilnega lista. Ta predloga je narejena za, pač, kot že beseda pove, neke priložnosti, ki jih gostinec lahko izpostavi, recimo, ne vem, teden restauracije ali kaj podobnega. Na to predlogo gostinec vpiše, izpostavi vse jedi, ki vsebujejo meso izbrane kakovosti, s tem, da velja enako kot na jedilnem listu, ob vsaki jedi mora sestavino tudi vpisati opisno. Se pravi, naprimer, goveje meso izbrane kakovosti, to označi tudi z znakom, s tem smejkom. Naslednjo, se pravi, to so te povezave oziroma te označevalci. Te označevalce najdete vse tudi na naši Superhrani, na spletni strani, pod zavihkom gastronomija. Tam so tudi navodila, vsa podrobna navodila, kako jih uporabljate. Imamo pa tudi nekaj tiskanih teh označevalcev, se pravi nalepke za na vrata in pa letake, ki jih lahko naročite po elektronski pošti, prispevek pomišljaj-promocija.mkgp@gov.si ali pa po telefonu 01478 9098. Kot sem že rekla, to so prvi te označevalci, mi bomo, vkolikor se bo pokazala kakšna potreba po dodatnih oziroma mogoče kaj drugačnih, tudi sledili tem vašim željam, in jih bomo probali pripraviti. Vsekakor bi vas povabila, da nas pokličete oziroma nam napišete na mail, vkolikor potrebujete ali kakršnekoli vprašanja. Veseli bomo vsakega vprašanja, ker to pomeni, da smo na pravi poti oziroma da bomo s tem projektom vsekakor še nadaljevali. Hvala lepa za pozornost.
Hvala, gospa Župec. Kot smo slišali, lahko nove označevalce najdete na spletni strani nasasuperhrana.si / gastronomija. Tam najdete torej tudi navodila za njihovo uporabo in elektronski naslov ter telefonsko številko, na katero se lahko obrnete, če bi želeli nalepko za na vrata ali letake oziroma namizne zastavice prejeti po pošti. Sledi pa video, v katerem sogovorniki izpostavljajo pomen sledljivosti mesa, ki je ena ključnih prednosti mesa iz sheme Izbrana kakovost. Kmet oziroma proizvajalec kmetija, da svojo hrano zna promovirati do potrošnika in da potrošniku zna pokazati oziroma dokazati, da ta hrana je čim bolj na zeleni način pridelana. Na naši turistični kmetiji lahko gost dobi večina v shemi Izbrana kakovost. Kar se tiče govejega mesa, je iz shemi Izbrana kakovost. Vsa živina se pase na pašnikih. Pri izbrani kakovosti pravzaprav se začne že na začetku, se pravi pri rejcu, ki se mora certificirati, ki mora poskrbeti za to, da ima izpolnjene vse pogoje, vključno z prehrano in bivanjem živali. Potem je izbrana kakovost v celotni verigi do klavnice, kjer se v klavnici ločeno zakole izbrana kakovost goved in pa goved, ki ni izbrane kakovosti. Potem pa v celotni verigi v razseku v klavnici, se pravi v razsekovalnici in pa preko mesnice do gostinca. Zagotavljamo zelo kratko pot od rejca pa do končnega potrošnika. Pri nas zagotavljamo 100% sledljivost, tako z ušesno številko živine kot z številko klavnega trupa. Skratka, v celotni tej verigi od žive živali, če temu rečemo, do klavne linije in razseka se zagotavlja kompletno 100% sledljivost in pa seveda ločene poti za goved izbrane kakovosti in pa za goved, ki ni izbrana kakovost. Mi hočemo tudi gostu tu pokazati, da vidi, kako je življenje oziroma kako pride hrana na kmetiji. Večkrat grejo gosti tudi na pašnik, v sadovnjak, vidijo tudi v jesenskem času, kako se pobira jabolka, kako se prideluje sok. Skratka, drugače doživijo to hrano. Jaz mislim, da je ključna informacija, od kje meso izhaja. Vkolikor ljudje ne vejo, kaj uživajo, je potem zelo težko jih prepričati, da vložijo nekaj več znanja v slovensko poreklo. Hrana ne pride kar sama na polico. Nujno je označitev porekla na jedilnikih, zato se vse skozi zavzemamo. Izbrana kakovost pomeni, da so ta živila pridelana v Sloveniji, pomeni, da so živali rojene, vzrejene in zaklane ter razkosane v Sloveniji. Na ta način imamo znano poreklo, kar je za potrošnika zelo pomembno, poleg tega je pa zelo pomembno tudi, da so to živali, ki so bile rejene pod ugodnimi pogoji, torej je bilo poskrbljeno za dobrobit živali. Zelo pomembno je tudi, da gre za kratke dobavne verige, torej meso izbrane kakovosti je pridelano v Sloveniji, zato je zelo pomembno, da dejansko ta živila potem grejo po verigi naprej in od pridelovalca do predelovalca je to zelo kratka pot. Kar nekaj besed o tem, zakaj kot gostinec torej izbrati in tudi označiti meso iz sheme Izbrana kakovost, smo že slišali v videozgodbah. Zdaj pa je čas, da gostincem, ki jim je pravzaprav v prvi vrsti namenjena ta akcija, prisluhnemo še v živo. Prek spleta nas bo nagovorila Marcela Klofutar, podpredsednica sekcije za gostinstvo in turizem pri Obrtno-podjetniški zbornici Slovenije iz hiše Linhart iz Radovljice. Gospa Klofutar, izvolite, predstavite prosim dosedanje izkušnje in želje gostincev. Dober dan še z moje strani.
Ja, mi absolutno podpiramo slovensko, lokalno, ne nazadnje tudi v hiši Linhart smo bili v bistvu za naša trajnostna prizadevanja nagrajeni zeleno zvezdico za trajnost in to pomeni, da kupujemo predvsem lokalno, seveda slovensko, lokalno pa tudi zato, ker če mi spodbujamo lokalne pridelovalce, pomeni, da delamo tudi danes za jutri in da bo tudi jutri ta lokalni pridelovalec z nami in bomo lahko še vedno v skupnosti skupaj dobro živeli vnaprej. Seveda pa nikoli ne kupujemo od lokalcev na račun kakovosti, torej lokalno slovensko in pa kakovost. Zato zelo pozdravljamo shemo izbrane kakovosti, ker zagotavlja še višje standarde, v konkretnem primeru slovenskega mesa. Je pa tukaj ena naša želja, ker mi kupujemo pri manjših pridelovalcih in bi res radi, da tudi oni pridobijo znak izbrana kakovost, ker pač naša želja in želja tudi mnogih drugih gostincev je, da spodbujamo lokalno. In pri manjših pridelovalcih je vedno problem stroškov pridobitve certifikatov, potem problem birokracije, včasih seveda to povrne država in tukaj bi res radi in apeliramo, da se povabi večje število pridelovalcev, se jih informira, izobražuje in da potem lahko tudi oni izkažejo svojo certificirano kakovost, ker največkrat izpadejo prav zato, ker nimajo možnosti oziroma resursov, da bi se ukvarjali tudi s temi bolj pisarniškimi deli, ker več ali manj morajo delati v naravi. Tako da mi bomo z veseljem predstavljali izdelke izbrane kakovosti, gostom razlagali o prednostih tega, predvsem o hitrih, kratkih dobavnih verigah, potem odlični krmi, s katero se hranijo živali. Vemo, da je kar 40% do zdaj certificiranih rejcev na zavarovanem območju Natura 2000. Potem zelo pomemben je tudi ta strog nadzor rejcev, višja hranilna biološka vrednost mesa in pa tudi, da se z živalmi ravna humano. Tako da to nam zelo pomaga pri prodaji in Slovencem, predvsem Slovencem, da začnemo vsi skupaj spoštovati našo naravo, naše pridelovalce in da smo bolj ponosni in samozavestni. In pa seveda tudi tujcem, ki se čudijo, kako lahko ohranjamo takšno kakovost in takšno raznolikost na tako majhnem koščku. Tako da vsaka takšna shema je res dobrodošla, saj pomaga povezovati in pa dvigovati kakovost, ki pa je nujna tudi za dvig potem dodane vrednosti in posledično cene, ki je pa za nas v gostinskem turizmu še kako pomembna. Tako da še enkrat apeliram, da se vključi še več manjših pridelovalcev in da to raznolikost in bogastvo vsi skupaj pokažemo preko visoke kakovosti. Tako da hvala. Hvala, gospa Klafutar. In zadnji opomnik za vse, ki bi želeli naše goste kaj vprašati. Še kakšno minuto časa imate, da svoje vprašanje zapišete v komentar pod naš prenos. Naj ob tej priložnosti povem, da smo na dogodek povabili tudi druge gostince oziroma predstavnike interesnih združenj pri Gospodarski zbornici, Združenja turističnih kmetij in žen Restaurator d'Europe v Sloveniji, ki vsi po vrsti pozdravljajo projekt, vendar se opravičujejo, da so zaradi obilice dela z nami samo prek spletnega prenosa. Kar je pravzaprav dobra novica, saj govori o tem, da se nam obeta še ena dobra turistična sezona. In prav to je tudi eden od poudarkov naše zadnje videozgodbe. Z izbiro kakovostnega domačega mesa namreč posredno prispevamo tudi k ohranjanju naravnega okolja in lokalnih skupnosti. Vsakokrat, ko obiščemo gostilno ali restauracijo in naročimo meso, lahko s tem podpremo lokalne kmete, pridelovalce in predelovalce in tako prispevamo k razvoju lokalnega okolja, ki ga tako radi obiščemo tudi kot turisti in gostje. Predstaviti naj si bo obiskovalcem, ki pridejo v Kobarid, eno lokalno gastronomijo, ki je povezana seveda z lokalnimi sestavinami, ki jih moramo dobiti direktno od kmetov ali pa od naše kmečke zadruge, Planike, Planin.
Tukaj s kmeti smo zelo povezani. Zadruga je velika pomoč, zato ker je v Tolminu tudi klavnica. Poznamo njihovo filozofijo in je nekako garancija za res kvalitetna živila, ki jih dobivamo od njih. Damo velik poudarek na lokalnem in je globoko v nas to prepričanje, da je to edino pravilno. Ne. Za potrebe naše zadruge meso dobivamo predvsem od okoliških kmetov. Gre večinoma gre to za goveje meso iz govedine, ki se pač redi tukaj v Posočju. Odkupujemo meso tudi iz idrijsko-cerkljanskega konca. V naših mesnicah ponujamo izključno slovensko meso. Tako v naših trgovinah kot iz strani gostincevih javnih zavodov, tako da mi vse rejce spodbujamo in stimuliramo k temu, da v izbrano kakovost pristopijo. Mene je veliko veselje, da vidim, da mladi kmetiji ne zapuščajo, ampak se lotevajo tudi novih projektov na kmetijah in verjamejo v to, da bojo tudi preživeli in mi smo jim s to našo filozofijo veliko pomoč. Meso s tako zagotovljenim in dobrim poreklom je dandanes zelo težko dobiti. Ne? Mi to kakovost in to poreklo zagotavljamo in prav je, da potrošnik, ko pride v naš konec oziroma turist, to tudi okusi. Gostje to spoštujejo, jaz sem pa vesel, da lahko gojimo to našo filozofijo naprej. Mi kot gostinci se že v bistvu od samega začetka kar dosti povezujemo tukaj lokalno, kolikor se v bistvu da. Naš glavni fokus v kuhinji je ta, seveda, kakšno surovino dobimo noter. Ker to je izredno pomembno, zato ker če v kuhinjo dobimo slabo surovino, z njo ne moremo prav kaj dosti več narediti. Že v osnovi za izbiro sestavin, ki jih uporabljamo v kuhinji, je fajn, da se pozna kmeta ali pa pridelovalca osebno, da veš, kako razmišlja in da veš, na kakšen način se tudi vse te drobnice in govedo prehranjuje. In dejansko ravno zato je pomembna celotna ta veriga. Na eni strani zato, da sploh obdržimo kmetijstvo na tem nivoju, ki ga imamo, na drugi strani pa da zagotovimo kvalitetno surovino, ker brez tega bomo slej ko prej obsojeni samo na neke uvoze, nekih manj vrednih delov mesa in posledično nam bo kvaliteta padla. Tako končnih izdelkov, se pravi zrezka na mizi, kot surovine, kar je popolnoma razumljivo. Zato je zelo pomembno, da imamo te male kmetije, visokogorske in pa hribovske kmetije, ki ohranjajo to živinorejo in na ta način potem tudi ohranjamo kulturno krajino. Tako, zdaj pa kot obljubljeno čas za vaše vprašanja. K mikrofonu vabim gospod Jožico Župec. Gospod Jernej sprašuje, kako kot nabavnik v hotelu, ali obstaja kakšen seznam mesnic ali podjetij, ki imajo meso izbrana kakovost. Torej seznam. Zdaj tole točno ne bi vedela. Mislim, da vsi certificirani, ki so proizvajalci, lahko vi poiščete v evidenci shem kakovosti, ki ga poiščete na spletni strani ministrstva, se pravi sezname lahko iščete tudi po certifikatih, po nazivu, po imenu in priimku oziroma nosilcu certifikata, vrsti sheme oziroma po proizvodih. Bi pa prosila še tlele gospo Ano Ahčin, če dopolni še ta del vprašanja. Hvala lepa. Torej, vsaka mesnica, ki prodaja meso izbrana kakovost, mora imeti na steni plakat z znakom izbrana kakovost Slovenija. To preverjajo tudi certifikacijski organi. Zdaj, kar se tiče proizvajalcev mesa, pa rejcev, to je vse v registru na ministrstvu ali na GIZ-u mesne industrije, lahko kadarkoli preverite, če določen proizvajalec je oziroma ni certificiran. Kar se pa tiče malih mesnic za trženje
trženje mesa. Se pravi, če so to male mesnice, vsaka mesnica, vsako prodajno mesto, ki prodaja izbrano kakovost, goveje ali perutninsko oziroma piščančje meso, ima na steni na vhodu na vidnem mestu plakat 80x100, približno so gabariti in ga je nemogoče ne videti. Hvala lepa. Hvala obema za odgovor. Gospoda Kovača zanima, ali lahko ta izraz izbrana kakovost uporabi tudi v tujem jeziku. Imate ustrezen prevod ali ga lahko prevede sam? Izbrana kakovost je zaščitena shema in načeloma se uporablja samo izbrana kakovost Slovenija in znak izbrana kakovost. Ga pa lahko tudi prevede, če je to potrebno. Gospod Andrejo Drakulič-Veselič zanima, če bo, ker se ne morejo udeležiti, torej že včeraj smo dobili po mailu to vprašanje, če bo obstajalo kakšno gradivo, s katerim si lahko gostinci pomagajo, torej pri uvedbi mogoče te sheme. Mišljeno je verjetno gradivo kot označevanje v gostinskih lokalih. Če je mišljeno to, je vse gradivo je na spletni strani Naša super hrana pod zavihkom gastronomija. Tam najdete vsa podrobna navodila, seveda pa nam lahko tudi napišete na mail prispevek@promocija.mkgp@gov.si ali pa po telefonu 01 478 9098. Tole naslednje vprašanje, mislim, da smo že našli odgovor, lahko pa, če želite, še dopolnite. Matjaža Lindiča je zanimalo, kako naj bo siguren, da ima njegov mesar meso izbrane kakovosti. Boste še dopolnili? Prosim. Ja. Torej, ni samo ta plakat v trgovini, ki označuje trženje mesa izbrana kakovost Slovenija, tudi v vitrini na postrežnem mestu, se pravi, če gre seveda za predpakirano meso in na vsakem kosu predpakiranega mesa ta znak izbrana kakovost Slovenija. Če gre za postrežno meso, se pravi na prodajnem mestu, mora biti v vitrini natančno označeno enako izbrana kakovost Slovenija in meso, goveje in piščančje meso, ki je v shemi izbrana kakovost, mora biti ločeno od mesa, ki v shemi ni. Tako da že sam pogled poznavalcu, ki to ve, v trgovini pove, da lahko kupi meso izbrana kakovost, ker je označeno. Označevalec je na steni, znak je na embalaži in znak je v postrežni vitrini pred lodnom, kjer se prodaja to meso. Hvala. Mogoče bi samo še dodala, če smem, enkrat smo se dogovorili, preko smo govorili o prevodu izbrana kakovost Slovenije. Mi, ko smo to shemo predstavljali v tujini, predvsem na trgih bivše Jugoslavije in smo jo seveda poimenovali v angleškem jeziku, smo jo imenovali Selected Quality. Mogoče bomo morali pa še kaj na to temo reči, če se že bo prevajala ta shema, se pravi nikakor se ne more prevajati znak izbrana kakovost Slovenija, ampak zgolj kot informacija za tujega potrošnika ali tujega gosta, pa smo se na nek način odločili na sektorju, da bi jo poimenovali oziroma da bi se lahko prevajala kot, tako kot sem rekla, Selected Quality. Hvala lepa. Sledi še zadnje vprašanje. Ali se moram komu prijaviti, če bom kot gostinec začel označevati na jedilniku meso izbrana kakovost? Zaenkrat ni potrebe. Vi označite, tako kot smo vam predstavili označevalce, uporabiti morate te obvezne označevalce v skladu z navodili in ni potrebno, da se prijavite kakorkoli v kakšen sistem. Toliko.
smo dodali še eno vprašanje, da bomo res celoviti. Ali obstaja kakšen celovit seznam vseh ponudnikov na spletu, torej teh, ki ponujajo meso izbrana kakovost? Gospa Hčin, mogoče? Ali pa gospa Žubec? Se pravi, kot smo že prej povedali, seznam obstaja, vseh certificiranih, to je pač imenuje se evidenca shem kakovosti in kot smo rekli, certifikate lahko poiščete ali po nazivu oziroma po imenu, priimku, nosilcu certifikata, vrsti sheme, po proizvodih. Tako da kar to lahko poiščete na spletu. Tako, hvala gospa Župec, hvala gospa Hčin in seveda tudi vsem ostalim gostom za izčrpne odgovore. Tema je vsekakor aktualna. Današnji dogodek pa predstavlja samo prvi korak pri še tesnejšem povezovanju in bolj usklajenem komuniciranju celotne mesno-predelovalne verige. In hvala seveda tudi vsem vam, ki nas spremljate prek živega prenosa. Naj vas spomnim, da vse predstavljene označevalce torej najdete na spletni strani nasasuperhrana.si/gastronomija. Ker si želimo vedeti, kako uporabni se vam zdijo v praksi, smo dodali povezavo na kratko anketo, kjer nam lahko zaupate svoje mnenje. Tam najdete tudi vse 4 videozgodbe, ki smo si jih ogledali danes, vabljeni, da si jih v miru ogledate še enkrat in jih delite z vašimi gosti in sledilci na družbenih omrežjih, ter nam tako pomagate širiti sporočilo akcije. Ko naročimo meso, naročimo kakovost. Naročimo meso, izbrana kakovost Slovenija. Najlepša hvala.